Kako si razlagate, da je, se pravi, SD se odločila, da se danes ne udeležite sestanka? Kot njihovo pravico. Tako da jaz sem govoril z predsednikom SD, gospodom Pahorjem, v petek, on je pač povedal, da ne bo danes prišli, ampak če bo ta srečen še naprej, so še vedno vabljeni. To je njihova stvar, sami se morajo odločiti. Pa če se tudi prihodnje ne bodo... To je njihova pravica, kaj pa drugo ne bilo. Gospod Zoran Janković, kako odgovarjate na to, da v SD-ju pravijo, da so oni edina prava levica? E to tudi njihova pravica, da to oni pravijo. Ampak, gledajte še enkrat, vse danes težko rečemo, kje se deli levica pa desnica. Mi smo se postavili levo sredino, povedal sem že v volitvah, po katerih kriterijih. Na koncu ne o tem odloča državljani. In gre za projekte, ki so zastavljeni v korist države. Mi smo ravno to, da ne bi bilo nek prazen govor, ker se praktično poznamo vsi med sabo, pravzaprav so v teh vabljenih nekateri še leto nazaj vodili vlado, predstavljali neke projekte, ki so za razgovor, pri čemer že zdaj vem, ne, da tudi nismo vsi za te projekte. Mi te še zagovarjamo kot dokončanje, ker ne moreš nehati, pa recimo Trs zares apsolutno proti TEŠ-u 6. Ampak mislim, da moramo biti toliko sposobni, da odpremo dialog in pogledamo, kje se lahko najdemo na teh točkah. Drugače pa jaz nimam nobenih namenov drugih kot to, ne, da poskušamo poiskati, ali več ljudi več zna, kar verjamem, in da poskušamo dobiti neko novo alternativo, predvsem v korist države. Drugače pa, kar se odloči SD, je njihova samostojna pravica, se ne vtikamo v njihove odločitve, tako kot pač oni se ne morajo pri nas vtikati v naše odločitve. No, SD upravlja, da je zadeva prej na hitro pripravljena, da bi terjala več časa in da je zato celo neresna. No, če so to rekli, to je pa neresno. Konec koncev bi lahko prišli pa poslušali. Ne? Bolj neresno bi bilo, po mojem mnenju, če bi mi povolili sestanek, pa bi se dobili, pa bi nekaj tem odprli, na kateri niso pripravljeni. Vse mi nimamo nobenih sklepov danes. Jaz ne vem, a ste kje sklepe videli napisane. Vse so vam dal gradivo, ne? Tako da sklepov ni, ne, v bistvu gre za razprav nekih točkah, ki tak in tak odpiramo v parlamentu. Glede SD-ja, večina teh točk bo odprta v parlamentu, bomo imeli po moji oceni podobno stališče. Ne vem, interventni zakon, ki ga podpiramo tudi podaljšan na konca leta, pa bo rebalans, ki se bomo srečali skupaj. Ne? Gre pa tudi za stranke, ki niso v parlamentu, ki pa so na političnem prizorišču in je treba tudi njihov glas poštovati. In ne vem, kaj ne resim o tem, da damo neko gradivo za razpravo, brez sklepov, ampak za razpravo. Po moji oceni je to zelo resno. Kaj pa očitki, da polarizirate državo? S čim pa? SM in zeleni so bili to danes. Že, ampak s čim pa ne bi polarizirali državo? Spet se vrnem na te šest. Ne? Danes na tem srečanju bomo pri tem različni stališči. Ne? Tako pričakujem. In gre za razpravo tistih točk, ki so dobri za državo in mislim, da je pa moja stališče zelo jasno, sem ga povedal že neenkrat, tudi v parlamentarni diskusiji, da vse tisto, kar je dobro, strani vlade bomo odprli in tisto, kar ni dobro, bomo pač predlagali alternativo. In če gledate, 50 dni se nisem oglasil, ker verjamemo to, da vlada mora imeti sodni miru, dokaj niso prišli te parcialni ukrepi ven skozi medije, ker jih nismo dobili in ker je tle za strašanje državljanov, so se pač oglasil, povedal, 15% plač se ne bati. Tega ne more speljati. To je neresen predlog. Ampak daj pa podlago, da se lahko nekaj drugi dogovorijo. In jaz mislim, da ravno iščemo rešitve, ki so dobre za državo in kot pomoč, poudarjam, kot pomoč vladi, če jih bo sprejela, da bo to lahko v korist vseh državljanov. Če bi pa oni povedali, čem polariziramo državo, bi pa zelo rad slišal. Hvala. Hvala.